Dobrodošli u Embed podcastu. Tako da niso več prijatelja, jaz pa moje telo. In mene je to, ta občutek je mene predvsem utesnjeval. Ne? Mi smo res genialno narejeni, to se sploh ne zavedamo, kakšen genialen stroj je telo. Živjo in lep pozdrav sem skupaj, moje ime je Klara in sem vaša gostiteljica. Dobrodošli na Embed podcastu, vsi tisti, ki ste danes prvič tukaj in pa vsi tisti, ki se vsak teden vračate. Čaka nas še ena epizoda, v kateri bi vas rada spodbudila, da poslušate z odprto glavo, z odprtim srcem in hkrati preko pogovora z našo gostjo Alenko Košir spoznate tudi boljše sebe, svoj odnos do telovadbe, do svojega telesa, do hrane in nasploh o vsem, kar bova spregovorile. Alenka je mama, je mačeha, je partnerka, je osebna trenerka, je ustanoviteljica vidvadbe in pa tudi uspešna podjetnica. Grem stav, da sem še kaj pozabila, da bi jo lahko še s čim poimenovala. In če boste pozorni na njeno zgodbo, je tudi ona začela to, kar ima danes, to svojo podjetniško pot, ta svoj klic iz enega obdobja, ker ni bilo tako lahko. Po porodu svojih otrok se je počutila, kot da ni ona ta prava v svoji koži. Se o tem bo tudi več povedala v epizodi. Preden gremo pa kar direktno na najin pogovor, pa še lepo pozdravljam sponzorje današnje epizode, ki omogočajo, da vse te informacije prejmete popolnoma brezplačno, hkrati pa vam nudijo dodatne ugodnosti sploh za te stvari, ki jih tudi jaz sama zelo rada preizkušam. In sem prepričana, da bodo prinesli nekaj dobrega tudi mojim poslušalkam, sploh ker vem, da smo tukaj ljudje, ki si želimo izboljšati kakovost našega življenja, zato je današnji sponzor perfekten za nas in to je Eko Škrnicelj. Jaz od njih preizkušam že drugi mesec dva izdelka in sicer mako in pa herbiotik. Herbiotik je en tak zelo zanimiv izdelek, ki je meni pritegnil pozornost zaradi mojih močnih menstrualnih krčev in pa tudi zaradi drugih lastnosti, ki jih ima kot pomoč pri različnih glivičnih obolenjih, ki se s njimi spopadamo ženske nasploh. Mislim, da je okoli 80% žensk, ki se spopada s takimi neprijetnimi glivičnimi vnetji. Lahko si recimo napihnjena, da imaš neurejeno prebavo, težave s kožo, glivična vnetja, slab imunski sistem in jaz se vedno teh problemov, če imam kaj tacga, tudi recimo z bolečimi menstruacijami, se želim lotati čim bolj celostno in odpraviti tudi vzrok. Zato sem se odločila tudi preizkusiti ta herbiotik in ga bom zdaj preizkušala kar ene par mesecev, da vam bom lahko tudi jaz hkrati poročala o mojem napredku in pa kako bo to vplivalo name. Herbiotik ima formulo, ki je ustvarjena prav za ženske in pomaga vzpostaviti ravnovesje v vaginalni in črevesni mikrobioti. Gre za mešanico mikrobioloških kultur, izvlečka brusnice in demanoze. Jaz vam bom vse to polinkala nasploh vse zadeve o herbiotiku, ki imajo napisano tudi na spletni strani ogromno informacij, kar v opis epizode. Jaz verjamem, da je vsak nakup tiskaj ta prav, je informiran nakup in da je zelo pomembno, da veš, kaj kupuješ in pa še posebej, kaj daješ vase. Postila ti bom tudi kodo Klara Eko za brezplačno poštnino. Zdaj pa je čas za najin pogovor z Alenko. Kaj pa rečemo zdaj, ko s telovadbo, jaz tudi nasploh, kakor snimam podcaste, kjerokoli temu se grem, je razlog za tem vedno zadi neko spodbujanje žensk, da se zavzamejo za svojo srečo, za zadovoljstvo v svojem življenju in velik del tega je pač tudi mentalno zdravje in pa tudi zadovoljstvo v svojem telesu. Ne? Če te nekaj zateguje, ti je neprijetno, ti tudi vse ostalo pač ni okej. Okay, in mislim, da je ta fizična pripravljenost v tem smislu, da je nekaj konsistentnega, da vsak dan recimo nekaj naredi zase, ali je to, ne vem, trening, ali je to sprehod ali pa kakorkoli že, je povezano tudi recimo potem, koliko si produktiven v službi. Kakšna je tvoja, recimo, ne vem, pač ta libido, koliko si, a ne, kakšna je tvoja spolnost, z vsem je to povezan, pač nasploh tudi recimo strast nasploh je neko tako gonilo, ki te vodi tja, da si čim bolj ustvarjalen na vseh področjih svojega življenja.
In ti pač to širiš svojo vadbo in meni je recimo bilo ful všeč in glih zaradi tega sem se odločila, da bi tebi povabila, ker je me pač ne mal, ker dost drugačna od recimo neke navadne vadbe, ki priješ ti v fitness, a ne. Majo tam zumbo, majo tam, ne vem, trebuh, noge, zadnice ali pa neke take vadbe, nimajo pa, vsaj jaz nisem še opazila, da bi bilo pa nekaj bolj celostnega, se pravi, da zajame še kaj več, kot pa samo, koliko se prešvicaš, pa da narediš kljukico na treningu. A lahko malo več o tem poveš, pač, kako si do tega sploh prišla? Ja, kako je nastal vid? To so prve črke besed vodeni interdisciplinarni intenzivni trening. Ne? Ni to visoko intenzivni intervalni trening, ki si jih večinoma ljudi si to predstavlja, a ne? Tako kot HIIT, high intensity interval training, ne? Ampak to je dejansko trening, ki sem ga jaz naredila zase, ker sem se spravljala v formo po treh otrocih. Tako, če na hiter to povem. Zakaj, kako je pol do tega sploh prišlo? Pač jaz sem študirala na fakulteti za šport in imam neko znanje v tem smislu, da teoretično vem, kako naj bi izgledala splošna, dobra splošna kondicijska pripravljenost. Ne? To ni samo to, da ti lahko tečeš vsak dan 10 kilometrov. Ne? To, da ti lahko vsak dan tečeš in da to nimaš težav, recimo, to je samo ena komponenta splošne kondicijske pripravljenosti. To je samo vzdržljivost. Mi s tekom se predihamo, tek je super, a ne? Ne me narobe razumeti, da karkoli imam proti teku, nasprotno, ampak samo s tekom ti ne moreš biti fit. A ne? Da rečeš, jaz sem pa fit zdaj na vseh nivojih. Splošna kondicijska pripravljenost zajema veliko več. Zajema še ostale gibalne sposobnosti, gibljivost, moč, orientacijo v prostoru, ravnotežje, koordinacijo, preciznost, propriocepcijo. A ne? Tle je toliko enih malenkosti, ki jih ti moraš negovati, da potem lahko rečeš, jaz sem pa fit. Ker če ti zanemaraš eno od teh, se ti bo to v skupnem seštevku nekje nekoč pokazalo. A ne? In mi večinoma dajemo poudarek na vzdržljivosti, a ne? To so pač vsi te aerobni športi, teki, kolesarjenja, ne vem, razni plesi in tako naprej, a ne? In pa na moči. A ne? Vedno se govori, da je treba delati za moč, za mišično maso. A ne? Vse ostalo je pa tam nekje v zadi, a ne? Ampak z leti se pa pokaže, da vse tisto ostalo je res pomembno. A ne? In ker sem jaz pol iskala zase neko aktivnost, se rekla, ok, zdaj, če jaz hočem biti fit, ne, moram iti, ene dvakrat na teden moram iti laufat, potem ene dvakrat na teden moram iti v fitness, da delam na moči, potem je fajn, da grem na kakšno jogo ali pa pilates, ne, da delam na temu centru, da delam na gibljivosti, da delam na povezavi med mojo glavo in pa mojimi mišicami. In potem sem rekla, a imam jaz sploh toliko časa? Pri treh mejhnih otrokih nimam ga. A ne? Pa tudi drugač, jaz tudi nimam vsak dan eno uro časa, da bom telovadila. Pač iskreno ne gre, kdaj ne gre pač in je že samo to, da imaš, ne vem, pol ure ali pa, ne vem, da nekaj narediš, a ne, je boljšo, kar pa čisto. Ja, in enostavno, ker sem pol do tega prišla, sem rekla, v bistvu, jaz nimam časa, da to počnem, kaj bom zdaj izločila? A ne? Ampak jaz nisem mogla nič izločiti. Jaz sem rekla, vse to mi je pomembno, težko se odločim. To je tako, kot da bi me vprašali, kjer otrok mi je najljubši. Ne moram reči, kjer mi je najljubši. Vsi so mi pri srcu, vse imam rada, neizmerno. In tle sem potem jaz rekla, ok, kaj pa, če bi jaz naredila en tak trening, da ga lahko naredim recimo trikrat na teden za po eno uro in probam zajeti čim več teh stvari noter, čim več, a ne, itak ne moreš vedno vsega zajeti, ampak da bi nekak s to filozofijo ga naredila. In pač tako je nastal vid. Tako je nastal vid. Začele sva trenirati jaz pa moja prijateljica, a ne, ena drugo sva mu upirale, pa potem naslednjič je prišla druga prijateljica, pa tretja, pa četrta, a ne, pa potem je od prijateljice prišla, a ne, in tako se je ta glas, dejansko je trening nastal zame. In potem, ker je bilo pač
toliko pozitivnih odzivov, so začeli ljudje povpraševati po tem treningu, ne, in potem je nastala ena velika skupina, pa potem iz te skupine ste nastali dve skupini, pa potem sem šla še iz Bleda v Radovljico, pa potem sem šla v Kranj, pa sem šla v Ljubljano in potem na koncu v tistem višku je bilo, sem imela v bistvu 15 lokacij po Sloveniji. A ne. Vmes sem tudi imela izobraževanje za trenerje, tako da so te trenerje res bili taki, ki morajo biti, a ne, da so znali nekako to mojo filozofijo širiti naprej. Tako da, evo, tako je nastal trening ta. Tukaj si rekla, recimo, da si začela s prijateljcami telovadeta, ne? Je to, kar se tiče motivacije, veliko lažje, če imaš nekoga, ki te spodbuja, da imaš nekoga, ki rečeš, ok, greva, ne lej, ne, danes ne bova ležala, ne, tudi če ti zdaj ne moraš ali pa ne vem, da, da nimaš energije, greva, dejva narest, je pol ful lažji, ki se dva spodbujeta. In mene zanima, kaj bi rekla recimo nekomu, ki je že stokrat začel telovaditi pa po parih tednih odnehal. Se pravi, da imaš tisto, ta prvo motivacijo začneš, pa te pa vse mine, oziroma si tako, oh, ne da se mi več, da bi ustrajal, da bi mu uspel. To je res težko, ne? Ker motivacija, vse vemo, ne? Imamo notranjo motivacijo, pa imamo zunanjo. Ponovati tista, kadar je notranja, je ponovati tista, ki je odločilna, ne? Ki določa, da boš ti res nekaj počel. Ne? In zdaj se zanašati po moje samo na to, da te bo prijateljica zmotivirala, ni najboljše. Ne? Najdeti moraš nek razlog, zakaj boš ti to počel, zakaj nekaj počneš. A ne? In zdaj, če ni dost dober razlog to, da se dobro počutiš, a ne? Tudi tako je. Jaz veliko o tem razmišljam, a ne? Kako nekdo ne želi telovaditi. A ne? Ker jaz kadarkoli ne telovadim, jaz, ki se začnem grozen počutiti, jaz tega ne morem zdržati. A ne? Meni je to motivacija. Ta občutek, slab občutek, ki mi ga da negibanje. In potem se vedno sprašujem, verjetno, te ljudje nikoli niso občutili, kaj pomembno biti fit. A ne? Ker če ti ne veš, kaj izgubljaš, potem ti ni nič težko. Ne? Mm-hmm. Jaz recimo, ker sem celo življenje migala, jaz vem, kaj pomeni, če sem fit in vem, kaj pomeni, če nisem fit. In vem, kaj to zame pomeni za moje funkcioniranje na splošno, to, kot si na začetku rekla. A ne? To ni samo neka vadba, da ti samo nekaj švicaš in da vzdržuješ telesno težo ali jaz ne vem, neko obliko telesa. To je veliko več. In če to enkrat imaš pa zgubiš, je po moje to tist, kar te potem, zato jaz vedno rečem, da vztrajaj, da prideš do enega nivoja, da boš ti začel čutiti, kaj pomeni, kaj si fit, kaj to zate pomeni. A pa to, kar si rekla recimo po tretji nosečnosti, a ne, da si se potem spravila trenirati in tako, ti verjetno ni bilo lahko? Ne. Jaz sem, meni je bilo res težko, a ne, ker jaz sem se vrgla v to materinstvo tako 110%, če bi bilo možno, in tako vemo, da ni 100% je možno, a ne? Ampak toliko me je to posrkal in zdaj ne vem, je bilo to s kakšnim namenom, ampak moji otroci so bili naporni. To je v tem smislu naporni, da so zelo malo spali. Zdaj ne vem, je to razlog, pač tudi moje vzgoje, ali ne vem, pač jaz sem rekla, ok, da en ne spi, ok, ampak da trije ne spijo, mi je pa že tako smešena. Ne? Zdaj, pač, ki nazaj gledam, se mi zdi, da je to veliko povezan tudi s tem načinom, kako otroka pač navadaš, a ne, če temu tako rečem, ker moji otroci bili vsi dojeni in so se pač zbujali, dokar sem jih dojila. A ne? Ko sem nehala dojiti, so tudi začeli spati. A ne? Mm-hmm. Tako da, pač bili so do tretjega leta vsi doma in bilo je naporno. No? In jaz v tistem času enostavno nisem najdla energije, da bi karkoli počela zase. In tudi, ko sem se spravljala početi kakšne pač neke aktivnosti, pa niso bile to samo aktivnosti v smislu športne aktivnosti, ampak tudi tako, a ne, da bi zdaj jaz šla na kavo s kolegico. Ali pa to pač enostavno, jaz tega nisem znala naresti, jaz tega nisem znala presekati, jaz občudujem mamice, ki se zorganizirajo,
in si najdejo varstvo in grejo s kolegicami na kamor. Ampak je to v takem smislu, da, da sploh nisi imela mogoče želje potem več? Ne, nisem imela. Niti nisem imela želje. Vedno je bilo tako, da ko je prišlo do tega, se mi je zdelo škoda, da grem. A ne? Ker nekak, pa ne moram reči, da, da sem imela neko hudo slabo vez, da bi jaz mislila, da sem slaba mama. Jaz nikoli nisem mislila, da sem slaba mama in nikoli nisem imela tega občutka, da če bom to naredila, da bom slaba mama. Ampak enostavno, mene so te otroci toliko potegnali vase, a ne? Da ni bilo druge opcije, pač vedno mi je bilo, oni so mi bili vedno prvi, a ne? Vedno prvi, a ne? Čeprav se zdaj ful poudarja, a ne? Da moraš biti ti prvi, da potem lahko dejansko vse to naprej voziš, a ne? In to je res, a ne? Jaz sem se totalno sesula, a ne? Bila sem res zmatrana, ker zdaj nazaj gledam, takrat niti nisem tega tako občutila, a ne? Takrat sem šla tako kot en, ne vem, grem, sploh mi ni bilo nič tako grozen težko, da bi rekla, a ne? Pa da bi rekla, joj, ko mi živim, pa tako. Ampak ker zdaj nazaj gledam, si rečem, wow. Sploh ne vem, a bi lahko še enkrat šla čez vse to, a ne? Tako da, dobro, zdaj tako razlagam, kot da je bilo res tako grozen in ne vem kaj, ampak noben ti tega ne pove, a ne? Tudi dejstvo je, da ko pridejo otroci, ne, se stvari spremenijo. Čeprav bojo ljudje rekli, nič se ne spremeni, jaz še vedno potujem, vse se da. Ja, se da, ampak ne vem, vse imaš le eno malo bitje, ki ima čist druge potrebe, kot jih imaš ti, a ne? Potovanja, uno, tretje, ne? To otroka ne zanima. V glavnem, hotla sem ti reči, ko si začela trenirati, ne? Jaz vem, da pri sebi, ko sem imela v preteklosti ful negativen odnos do svojega telesa, tudi do hrane in tako, ne? To gre, mislim, da kar z roko v roki. Mi ni bilo do telovadbe tudi iz tega razloga, ker takrat, ko sem telovadila, sem bila pač posledično tudi bolj v stiku sama sabo in takrat ti tistim delom telesa, mogoče, ki jih drugač prekrivaš s kakšnimi ohlapnimi oblačili, pa tako, jih takrat še toliko bolj občutaš. In recimo, ne vem, jaz vem, da je bilo meni ful neprijetno, ker sem bila veliko napihnjena in takrat, ko sem telovadila, sem to še toliko bolj občutila, sem videla ta moj napihnen trebuh, sem videla, ne vem, noge, ki mi niso bile všeč, pa take stvari, ki se pol fokusira sam na to, da v bistvu že sam iz tega razloga sem hotla bupat, ker ni bilo toliko neprijetno. Ampak mislim, da je glih to tisto, kar moraš premagati in ugotoviti, da niso te tvoje telesne stvari, ki te omejujejo, ampak pač tvoja glava, ne, na prvem mestu. Itak, če se ti odločen, pa če si odločen, da tudi spremeniš ta svoj samogovor v glavi, ne, lahko narediš veliko spremembo že sam s tem. Ne rabiš biti najbolj fit tudi tako, kot po telesu, da imaš najbolj popolno telo, da si všeča, ne. No in mene zanima mogoče s kakšnim odnosom do sebe oziroma kako si ti sebe takrat videla po pač treh porodih, kako se ti je pač telo spremenilo, pa kaj si ti vse mislila v glavi, ko si se recimo videla? Jaz recimo, da bi imela ekstremne težave z odvečnimi kilogrami, nisem imela, a ne, ker sem tudi zelo hiter sem zgubila vse te kilograme pri tretjem, pri sinu, on je imel še alergije, sem mogla iti na neko dieto brez jajc, brez mleka 2 leti, dojila sem ga in sem tudi ful skujšala, ne? Tako da nisem bila zdaj, da bi rekla, da bi bila jaz pretežka, ampak vsem si nisem bila všeča, ne? Zdel se mi je, da sem taka, če sem se primerjala s prej, ne, ker sem bila pač fit, vse je bilo napeto, a ne, tako čutila sem to svoje telo, vsak korak, ki sem ga naredila, sem se ga zavedala, a ne, pol se mi zdelo, kot da sem se odtojila, a ne, kot da niso več prijatelja, jaz pa moje telo, a ne, on je tam nekje, jaz sem pa tle, ne, kot da ni to moje. In mene je to, ta občutek je mene predvsem utesneval, ne, da sem nekje, kar ni moje, kar jaz ne čutim tako, kot sem prej čutila. To me je begal in to mi ni bilo všeč in v prvi vrsti je pa pri meni bilo počutje, ne. Jaz zjutraj, ko sem se spočila, jaz sem bila po tem, ko sem spala, sem ostala, sem bila zmatrana. In meni je bilo tega grozen. Tega občutka, da lahko jaz pri, ne vem, 35 letih ostanem in se počutim. Jaz sem si rekla, verjetno se tako počutiš, ko si star, ne vem, 70, 80 let, ne pa pri 35, a ne. Tega je bilo mene strah, zato je, ker, ampak se pravim, jaz ne vem, a to ljudje sploh občutijo, čeprej niso bili
recimo fit, a ne? Če že prej niso imeli tega občutka. Da jim ni to kar nekaj navadenega, da je to tako, ja pač... Ja, da jim je to, točno to, da jim je to čisto običajno, ne. Tako da, zaradi tega se mi zdi, da mogoče tudi dosti ljudi sploh ne pogreša, a ne, telovadbe, pač, ker mene pa, jaz sem se pa res počutila, ne moram se si reči, da sem se počutila grdo, a ne, ali pa tako, ampak nisem bila to jaz, tako. Ni mi bilo všeč tako, kot sem se počutila in vedela sem, da moram v tej smeri nekaj spremeniti. Da moram dejansko nekaj konkretno spremeniti. Kako pa danes gleda skrb zase pač pri tebi? Kaj počneš? Imaš kakšne rutine ali pa kaj tacega, da imaš v dnevu kakšno stvar ali pa nekaj tacega, kar narediš, da se bolj ti počutiš? Ne bom zelo odkrivala nobene tople vode. Ne? Mene vse te moje rutine, ki začnejo se pri spanju, ne? Jaz tle mene zelo nese, ker pač po eni strani sem ultra zaspanca, ne, in bi lahko spala 10-11 ur. Jaz lahko zaspim sred dneva, če vse svetlo ropota okoli mene in bom zaspala. A ne. A jaz ni šans. Z lahkoto. Ja? Ampak po drugi strani, pa recimo sem pa zadnjih mogoče 5 let, spanje zelo zanemarjala, a ne, sem prišla tudi do te faze, da sem recimo spala 4-5 ure, a ne, tako, ne samo enkrat, ampak tako daljše časovno obdobje in tudi sem sama sebe prepričala, da je to zame čist dovolj, da lahko funkcioniram, a ne, kar ni bilo v redu, a ne, tudi, če potem malo poznaš teorijo o spanju in kaj se med spanjem dogaja, kateri hormoni se sproščajo, kaj ti hormoni počnejo, ne, potem veš, da to ni ok. In da to ne boš zdržal dlje časa. In da nekje, nekoč boš plačal davek na to. A ne? Tako da zdaj, se pravi, spanje, miganje, jaz moram res paziti, da se prsilam, dobesedno prsilam, da pijem, ker jaz enostavno ne pijem, dokler nisem tist, ki potem spijem žena, pol litra. Da sem res žena in porečem, o, Madonna, se nisem nič pila. Ne? Tako da jaz se moram, skos moram imeti te upomnike, a ne? Da se spomnim piti. A ne? Aha, moram še enkrat, a ne? Še en kozarc vzam. Pa tako. Potem pa seveda, da jem, pač kakor je možno, recimo, da pazem, da me ne zanesajo tiste stvari, ki so mi, recimo, fajne, a ne? Ker vsi imamo... jaz ne moram reči ne sladko, ne slano, jaz imam oboje rada. Jaz imam rada in slane stvari, in masne stvari, in sladke stvari, tako da, ja, lahko bi to jedla skos. Marjamem. Tudi rada jem. Tudi rada jem in verjetno tudi zato tudi tok rada kuham, ki pol rada jem. Tako da ja, nekak probam se držati skos v neki rutini, ker čim ni rutine, potem ni fajn. A imaš kakšne take lepotne na svetu ali pa kaj tacega, kako se, lej, staramo se vsi, a ne? Tudi pri 25 si staraš, tudi se staraš, tudi pri 50 se staraš. In tako, kako se čim bolj graciozno pač postarati. Recimo, če imaš kakšne nasvete, jaz, ki sem zvedla, pa se predlagam, da kar poveš na glas, ker jaz sem tako čeljust mi je padla na tla, ker sem zvedla, koliko si stara in koliko imaš lepo kožo. Sem videla un video na Instagramu, ko imaš IGTV, pač teli masaži, limfni drenaži, kako je bilo že. In sem da kar tako, kaj, še lepša koža, ki je stvar 25. Tako da, daj povej poslušalcem, koliko si stara, pa če imaš kakšne take predloge in kakšne svoje lepotne skrivnosti? Stara sem 46, letos bom 47. Zdaj, tako, a ne, jaz vedno rečem, a ne, da lepota prihaja od znotri, čeprav ne smemo zanemariti, a ne, nege tudi od zunaj, a ne. Zakaj imam jaz tako kožo? Jaz mislim, da imam tudi kar dobro genetiko, a ne, tudi to ne smem zdaj reči, da zdaj pa to, kaj jaz počnem, da je to razlog, a ne. Ampak jaz vam lahko zagotovim, da tu dobro genetiko lahko uničite, a ne, kar se je meni zgodil par let nazaj, ampak zakaj se mi je zgodil? Ne zato, da bi jaz
manj pozornosti namenjala sami negi, ampak jaz mislim, da nisem bila prijazna do sebe, ko bom rekla. Ne? S tem ne spanjem, s tem, ko sem pač nisem pazila, da sem bila aktivna toliko, kot moram biti, potem nisem pazila, kaj jem, nisem pazila tega, da se ne izpostavljam soncu. Zdaj, vse, kar vem, si rečem, o moj bog, ne? Kaj sem to počela? Če bi to prej vedela, po moje, bi zdaj pa res gledala 20 let stara. Ne, sonce te res dejansko pusti posledice na koži. Ne? Ampak, se pravim, na to ne vpliva samo to, da boste ta pravo nego imeli, ampak vse tisto, kar sem prej naštela. Ne? Se pravi, v spanju se telo dejansko resetira, se regenerira. Ampak, če ti ne daš telesu ustreznih sestavin, a ne, se pravi gradnikov, da se telo obnavlja, da se celice obnavljajo, potem tudi, če spiš 20 ur, ti ne bo prav dosti pomagala. Kaj pa so recimo te gradniki, ne, v tem smislu, pač kaj bi priporočila, da se mogoče je, ali pa recimo kaj ti zaužiješ za lepšo kožo, ali pa na ta način tudi, da si ne samo sita, ampak tudi potešena, ker jaz velikrat pri te zdravi hrani v tem smislu pač si sit, ampak pa bi še nekaj tako, da te mar razvaja, razumeš pač. In mi je ful bi rada, mislim, veliko rajš naredim tako, da je neka zdrava alternativa, ampak da ima recimo eno, ne vem, omako, ki je pa malo manj zdrava, pa da je pol ful dober, pa da, a veš, neko tako ravnovesje, ker recimo menti, ne vem, sej jaz razumem, da ni samo, da ješ solato zdravo, ne, ampak tako te hrane, ki ne bi bile kot zdrave, ki so predstavljene nam, so meni osebno lahko dosti dolgočasne. Ne? In sploh, če nisi nekdo, ki kuha vsak dan, da imaš ono, a, danes bom tole naredila, lahko kar hiter ostaneš brez idej. Tako da jaz bom vesela kakršnekoli ideje in predlogov, kar se tega tiče. Ja, jaz iz mojih izkušenj lahko povem, pa to niso zdaj samo moje izkušnje, jaz mislim, da je to tudi kar znano za tem stoji, da kadar ti primankuje gradnikov, a ne, telo bo konstantno javljalo lakoto. Ker je logično, tudi če ti zaužiješ, a ne, tle bi rada podarila, ljudje še vedno ne ločijo, a ne, da hrana po eni strani ti da energijo, se pravi, ti moraš zaužiti hrano za to, da dobiš energijo, da lahko funkcioniraš, po drugi strani pa gradnik, a ne, je pa to snov, s katerimi se tvoje celice obnavljajo. Nobena celica v telesu pač, oziroma nobeno tkivo ni toliko staro, kot si ti stara. Ne? Vsa tkiva se obnavljajo. Koža, povrhnica se obnovi v 28 dneh. Ne? In se obnavlja s tem, kar ti ješ. In zdaj tako, ne? Pač vedeti moramo, kaj so gradniki. Gradniki niso ogljikovi hidrati, pa gradniki niso maščobe. Ne? Dobro, razen za membrane celic. Ne? Ampak načeloma so gradniki beljakovine. In če imaš ti premalo beljakovin, pač telo ima določene sisteme, kjer, če ti zaužiješ premalo beljakovin, reciklira obstoječe beljakovine, ki jih imaš v telesu. A ne? In jih pač ugrajuje tja, kamor jih more. Se pravi, ti imaš zaloge beljakovin v mišicah in zdaj, če premankuje, zdaj bo malo tako po domače povedala, recimo, če tam, ne vem, neka žilna stena ni ok, ne? Telo bo vzelo beljakovino iz mišice, pa jo bo kedalo. A ne? Ne bo jo dalo, recimo, za lepo kožo. Telo, nohti pa lase pa koža niso v primarnem. Pod nujno, ja, razumem. Pod nujno, a ne, so verjetno drugi organi, da lahko telo sploh živi in funkcionira, bolj pomembni. A ne. Tako da zdaj, ko ti premankuje, in zdaj, če te premankuje gradnikov, potem telo javlja lakoto, a ne, ker upa, da boš mogoče v naslednjem obroku, a ne, če bo on konstantno javljal lakoto, lačni smo, da boš pa mogoče v naslednjem obroku pa pojedu tist gradnik, ki ga on rabi. Ali pa recimo kakšen mikroelement, sem spadajo vitamini pa minerali. In dejansko ljudje, ki jejo prazno hrano, pa samo kalorično, ne more se potešiti, zaradi tega, ker telo je tako narejeno, da bo preživelo. Mi smo res genialno narejeni, to se sploh ne zavedamo, kakšen genialen stroj je telo, a ne, da ti skozi sporoča, kaj ti moraš narediti, da boš preživel. In ponavad ljudje, ki so konstantno lačni,
so velikrat lažje zato, ker nepravilno jejo. Mm-hmm. Ker ne zagotovijo teh hranilnih snovi, ki bi jih mogli. In ko, jaz recimo, kadarkoli, jaz sem bila že v obdobju, ko sem tudi zmanjšala vnos beljakovina, ne, ker sem pač probala tudi to, kako to zgleda, pa hčerka je bila veganka, pa sem potem malo nekako v podporo njej, a ne, smo tudi malo bolj tako kuhali, pa tudi sama. Jaz lahko rečem, da takrat sem si dejansko naredila več škode, kot koristi. No? Mm-hmm. Kljub temu, da se zavedam, da se da, da pač tudi rastlinske beljakovine, če zbiraš pa kombiniraš pravilno, ti lahko zagotovijo kar nekaj beljakovin, ne? Ampak kljub temu znanju meni to ni šlo, ne? Ker je pač treba pa potem nekako uravnovesiti tudi energijski vnos. Ne? Mm-hmm. In velikrat so kakšna živila rastlinskega izvora, ko jih poješ v take količini, da zagotoviš recimo gradnike, beljakovin dosta, ne, je pa potem še kar velik kalorij pride zraven. Uh-huh. Jih je pa treba pokuriti. Ne. Kadarkoli mi premankuje beljakovin, zelo hitrata mlačna. Uh-huh. A veš, kaj meni tudi tako se mi zdi, da pri temu velika dvemo, recimo je tako smerni, skokar hočeš poplava na Google, kaj jest, kaj ne in tako. Ampak še vse nekaj je pač jasno. Recimo, če gremo sam na te whole food, se pravi polnovredna hrana in ti točno veš, recimo, kaj moraš jesti, pa kaj ne, ne bi smel in greš še vse in jest točno tisto, kaj ne bi smel. Ne? In to je pa tisto v glavi, ki je po moje največja ovira pri temu, da bi recimo dosegel en tak cilj, kar se tiče pač recimo za fit telo, a ne? In to je ena od stvari, s katero se tudi jaz soočam že kar nekaj časa, niti ne za fit telo, ampak tako za, jaz sem ful močne menstruacije in točno vem, da bi mogla nehati jesti recimo sladkor 10 dni pred menstruacijo, ali pa recimo vsaj nekako tako. In meni to nikakor ne uspe, a veš, pač tako, da veš, kaj ne, ti pa že nasleden trenutek lahko, ne vem, ješ sladoled ali pa čokolado, ne? In kako mogoče, itak vem, da ne gre to iz danes na jutar, ta mindset spremeniti, ampak nekako pride do tega, da si pa rečeš, ne, res je treba narediti neko spremembo, moram se premakniti iz tega naprej, da lahko dosežem ta cilj. Neka motivacija jaz sicer imam, jaz vem, da si ne želim imeti trpeti tiste 2 dni s takimi krči, da grem lahko na urgenco, ampak si želim pač izboljšati svoje počutje. In mogoče imaš kakšen nasvet, kaj lahko v tem primeru naredimo? Vedno, kadarkoli se lotevam zadev, se mi zdi, da je neka najbolj varna pot, neka srednja pot, ne? Nobenih ekstremov. Se pravi, niti da zdaj rečem, ja, se lahko cukra poješ, kakor hočeš, a ne? Se ti ne bo nič, tudi če se giblješ, ali pa po drugi strani ti rečem, nič, bog ne dej cukra jest. Ne? Jaz osebno pojem kaj sladkega. A ne? Kdaj me zanese, da preveč, ampak mislim, da je pomembno, se mi zdi, da je pomembno, da recimo, če že poješ nekaj tazga, ne, da potem, da se ne maltretiraš potem še en teden potem. Ne, in da potem ne greš pa, ne vem, zdaj pa grem nekaj fizično delati, da bom to pokuril, ne, da bo šlo to ven in se psihiraš. Ne. Probi čim prej iti, nazaj na tisto svojo rutino oziroma pač na neko klasično normalno prehranjevanje ali pa neko, ne vem, zdravo ali kakorkoli priporočeno. In to mislim, da je najboljše rešitev. Ne? Mm. Ker kaj enkrat nekaj narediš, pač poti nazaj ni. Točno tako. Je samo vprašanje, kako boš ti na to reagiral in kako boš šel naprej. Da se ne maltretiraš, a ne? Jaz vedno rečem, kaj je enkrat narejen, je narejen. Tako je. Ne moraš spremeniti. A ne? In tudi ne pomaga, da se maltretiraš sam sebe in se obremenjuješ in se, ne vem, pol kaznuješ z, ne vem, z tem, da se postiš ali pa da, ne vem, potem to, kar sem že rekla, da ekstremno neko aktivnost izvajaš. Kaj pa recimo tako, a bi rekla, da je tudi užitek ključ do uspeha, jaz to vedno rečem, le, če v nečem ne uživaš, ni šans, da delaš na dolgi rok, ne? Isto je s hrano, isto je s treningom, če se ti silaš v trening, ki ti sploh ne paše, ki delaš sam zaradi tega, da bi shujšal neke, recimo te hit treninge ali pa tečeš, pa recimo sploh ne maraš teč zaradi tega, ki misliš, da bo zaradi tega shujšal, pač to ni odgovor na
tvoje težave in na tvoj cilj. In recimo jaz, ki sem, jaz sem imela ene 12 skill več, kot jih imam zdaj vsaj, približen 12 skill, še ene dve, tri leta zdaj, povedame, tri leta nazaj, in takrat sem bila jaz najbolj stroga. Največ sem trenirala, ker sem imela težave tudi s prenajedanjem in tako, in sem iskala neko rešitev v tem, da bo v bistvu odgovor na moje težave, to, da bom ful trenirala pa ful zdravo jedla in to tako, ne, da pol nekako hitro lahko to pride v obsesijo. In takrat sem jaz jedla, če zdaj pogledam, ne, po teh naših standardih, kaj je zdravo, sem jaz takrat jedla tako zdravo, nisem jedla ne čokolade, nobenih sladkarij, ni česar, tako res ful, pazljiva pa sem imela več kilkoga kadarkoli prej, sam gore šlo. In to zaradi tega, ker sem se ful matrala, ful sem se mučila v nekaj, ker sem sama čutila pri sebi, da ni okej. Okay. In polka sem pa rekla, lej, okej, okay, lej, tole očitno ne deluje, vse sem že probala, jaz ne moram več tako, no takrat se pa začela dejanska sprememba, ker sem pa si pustila spet po dolgem času po moje uživati v svojem telesu. In ta užitek me je pripeljal recimo do telesa, v katerem se danes počutim svobodno. Na ta način, kot si ti rekla, da se počutiš domače v svojem telesu, da si spet ti, ne, pa da si v enem telesu, da ti je tuje, pa da karkoli narediš, se počutiš, kada ne, lahko si brez energije, lahko da si skozi napihnila, da ti je ful neprijetno, ne vem, da kada ne moraš zaupati svojemu telesu, ne? Ampak tudi to zaupanje, jaz vidim, kada se pridobi s časom, ne pa to, kada danes iščemo one instant rešitve, tako kada lahko z enim swipom dobiš na Tinderu ljubezen, ne, vse je instant, lahko tudi, mislim, ne moraš pričakovati, da boš zdaj s tem, kada si ne vem koliko časa maltretiral svoje telo, a z nekimi negativnimi misli, negativnimi pač dejanji, tako, da bo pa zdaj kar nekaj, jutri bo pa vse drugače. Ne? In da je treba res neke take mehne korake, ki ti počas prinesejo nek užitek. Ne? A si imela ti mogoče kdaj kakšno tako obdobje, ali pa mogoče že bolj to, glede na to, da imaš leta za sabo dela, treniranja pač z ženskami, kaj je tista, mogoče ta ovira v mindsetu, ki jim ne pusti, da bi dejansko ne predvala tja, ko bi si želela iti. A so kakšni predsotki ali pa tako kaj tacga? Mislim, meni si fenomenalna ti, a veš, ti si stara 25 let in v bistvu si vse povedala zdaj. S tem, ki si povedala, jaz spoh ne rabim noč več povedati. Pa mislim, res, pri 25 letih, da tako napredno razmišljaš, a ne, da delaš take vsebine, da vabiš tako različne iz različnih področij strokovnjake, ki lahko res veliko mogoče nekomu pomagajo, je meni to fenomen. Tako da vse si povedala. Neko maltretiranje samega sebe ne bo nikoli dalo rezultatov. Mogoče bo dal rezultate par mesečne. A ne? Mogoče lahko z neko strogo dieto, z nekimi strogimi treningi mi zdržimo par mesecev, naredimo nek rezultat, ampak ponovat se to vedno podre. Tega ne moramo vzdrževati, ne? Ti moraš najdeti nekaj, kar boš lahko počel na dnevni bazi leta in leta in leta. Nekaj tazga moraš najdeti. Ne? Kaj je to? Ne vem, za vsazga je to nekaj druzga. Ne? Za nekoga je pač to tudi teka, ne? In zato določeni ljudje sam tečejo, kar ni nič narobe, ampak se pravim, treba je tudi druge stvari tle pogledati. Večinoma pa nas uvera, tako kot si rekla, to glava, a ne? Glava je res tako močna, ki bi ljudje se zavedali, koliko lahko z samo nekim pozitivnim mišljenjem naredijo, a ne? Ampak tle so težave, ker si ljudje ne zna niti predstaviti, kaj je to pozitivno, pa se jaz nisem negativen, a ne? Aha, kaj to pomeni? A to pomeni, da moram zjutraj vstati, pa tudi, če nisem vesel, si reči, ja, sej sem vesel, a ne? Ne, a ne? To so pač neki procesi, kjer jaz niti nisem strokovnjak, pa po moje v njih ne moram nekaj prav dosti razglabljati, ampak predvsem to pa lahko rečem, a ne, da pa si prijazen v smislu teh nekih ritualov, pravil, obveznosti, ki jih počneš, da moraš biti realen, moraš biti strpen, a ne, stvari ne pridejo čez noč. A ne, mi smo zdaj zelo, se mi zdi, ena taka družba nestrpna, neočakana, vse bi mogli biti že včeri, ne, jutri, a ne, če takoj ne dobiš odgovora, aha,
kaj se zdaj dogaja. Ne? Navajni smo vse res tako na klik, tako kot si ti rekla. Ne? Ampak vse stvari, ki so kaj vredne, se ne zgodijo čez noč. Vse. Ali je to izobrazba, ali je to nek dober odnos, ali je to uspeh v službi, ali je to uspeh na nekem športnem področju. Nič ne pride čez noč. Ne? V šolo moraš hoditi, ne vem, 15-20 let, da dobiš nekaj. In potem še celo življenje se izobražovati, ne? In slediti novostim. In tudi veze, za dobro vezo se moraš potruditi, za dobro prijateljstvo se moraš potruditi. Nič ni iz danes na jutar. Je pa velik v tem, da se, po moje je glavna težava zdaj, da dejansko, a ne, ljudje vedno filtriramo tiste stvari, tudi če imamo neko količino informacij, vedno vzameš tisto informacijo, ki te paše. Ne? Uh-huh. In zdaj, recimo, ko sem bila jaz mlajša, ni bilo informacij. Ne? Si se mogel zelo potruditi, ni bilo spleta. Mogel si tu knjižnico, pač gledali smo malo revije, iz revij ven smo dobivali neke informacije. Ne? To so bile tisti naši viri informacij. Zdaj imaš informacij, kakor češ. Zdaj lahko priješ do diplomskih nalog, do znanstvenih člankov, do vsega, če znaš najdeti informacije. In zdaj pa tle problema, ne? Ker se mi zdi, da pa tukaj pa potem posegaš po tistih informacijah, a ne, ki so instant, ki so za tebe pač bolj prijetne, a ne, ker so hitro rešljive in si rečeš, vse to deluje. Ne? Pa ni res. Dejansko mladi ljudje potem so bombardirani in enostavno ne znajo izluščati in najde tiste prave informacije. In logično, če bi mene en pri 20 letih ponudil trening 15 minut na dan, pa zraven eno lepo punco, pa mi bo obljubil, da bom taka, pa potem na drugi strani trening eno uro, pa mi bojo rekli, to boš lahko par let delala, pa ne boš taka, kaj bi se odločila? Verjetno za tistka, ne? Tako da tukaj je pač to, Vedno rečem, ne, da je uspeh mogoče tudi v tem, da si iskrena. Ne? Iskren predvsem sam do sebe. Do sebe, a ne? Da si rečeš, a je to možno, bom iskren do sebe. Če se pravi, če se jaz tega lotam, a verjamem, da se bo to pa to zgodilo. A ne? In jaz mislim, da imaš odgovor v sebi. A ne? Tako da tudi to, kar si rekla, da nekaj dela z užitkom, da nekaj dela s strastjo, to je definitivno ključ do uspeha. Zakaj? Zato, ker take stvari lahko dalj časa izvajaš. In smo spet pri tem, a ne, da je potreben čas, da ti prideš do nekega uspeha. Karkoli, ali je to lepo telo, ali je to zdravje, boljše zdravje, ali je to izobrazba, ali vse, kar sem že prej naštela. Jaz mislim, da tudi to, recimo, ko pa nekdo doseže to, kar si je želel, recimo fit celo, ne, tudi to ni potem kar samoumevno, da ga kar imaš. Ne. Tudi pol se moraš naprej, ko ga imaš, truditi in imeti te stvari, kamor se vedno znova zatečeš, recimo k treningu, k meditaciji, k karkoli že počneš. In da je to nekaj tazi, o katerem spet, ne, smo rekli, uživaš, ker tako boš lahko delo še naprej, drugač nima smisla. Tisto, ko si rekla, uno, tega je res ful velik, neke te popolne postave, kako boš do tega prišel, pač to je iskreno larifari. Ti ne moreš biti noben drug, kakor ti postavo imaš tudi genetsko, tako, kot imaš, ne moreš imeti, če si ti raven, da boš imela pa zdaj široke boke pa ozak pasa. Ne? In to, mislim, da tudi bombardiranje z informacijami danes, ki jih imamo, ne? Tukaj si umenila, ki včasih ni bilo tok, je lahko po eni strani dobra stvar, da imaš ti več virov, kamor lahko pogledaš, po drugi strani je pa to totalno pranje možganov in ne rabi to informacija zapisana v nekem besedilu, ampak že samo slike, ki gledamo po ure na dan, kamorkoli se obrneš. Zdaj ni samo na tistih, ne vem, oglaševalskih panojih, ki se voziš, ne vem, v službo pa nazaj, ampak v filmih, na Instagramu, na Facebooku, na YouTube, kamorkoli pogledaš v revijah, lej povsod je pač eno in isto. Ne? In kako potem v tem svetu sprejeti samega sebe, je pač lahko tudi ena umetnost v bistvu danes, no, tako da se ful strinjam s tem, kaj si zale povedala in sam pač še potrdila to nekako
kukor tudi jaz mislim, in do treninga in do vsega skupaj v tem najnem pogovoru. Zdaj bi te pa za konec sam še vprašala tako mehan o tvoji podjetniški poti. Ne? To, kar si rekla, začela si v bistvu te vid treninge in to svojo metodo nekako naredila glih iz tega, ker si imela neko težko obdobje in ponavad glih takrat, ker se iz tega hočeš pobrati in nekaj narediti, takrat pol take dobre stvari nastanejo. Ne? Sej, če se ne bi tako počutila, pa če ne bi recimo videla, da nekaj manjka, ne bi verjetno tega sploh ustvarila. In zdaj mene zanima, kaj si se zdaj v teh letih naučila mogoče vseb kot podjetnici, pa kaj je bila mogoče taka stvar, v kateri si bila ne samo zavestna, pa ne bo to recimo ne, malo postavljanje cene svojih treningov ali pač kakorkoli kot podjetnica? Jaz sem v bistvu v podjetništvo nekako bila vržena, če temu tako rečemo, ne? In tudi se mi zdi, da nisem človek za to. No? Meni je to, ta del mojega dela mi je težek. In v nekem trenutku sem se jaz znajdla v tem, da sem bila bolj podjetnica kot trenera, ne? Ker sem pač imela toliko lokacij, imela sem toliko ljudi pod sabo, no? Pač sodelovala sem s tolikim številom različnih ljudi, nisem imela nobenih izkušenj, tudi zelo, jaz sem človek besede, kar pomeni, da ne rabaš napisati nič, če tako rečem, tako bo, a ne? Ampak sem se naučila, da pač smo ljudje različni, da tudi različno interpretiramo določene pogovore, a ne? Da tudi, če se, ko se ti zmenaš recimo nekaj, ne? Si je nekdo tako predstavljal, ti si si pa tako. A ne? In se pač veliko stvari naučila, a ne? Da se da, morajo dati stvari na papir, a ne? Kljub temu, da je to meni še zdaj tako muka, a ne? Ker ponavad, kadarkoli sodelujem s kom, je to, gre vedno za neko tako dobro energijo, za zaupanje, za spoštovanje in mi je prav grozen, ko si rečem, ok, dajmo zdaj še nekaj podpisati. Ne? Vedno imam tak občutek, da je to nekaj slabega, ne? Čeprav to ni res. Ne? V svetu biznisa je to nujno. Tako da jaz moram reči, da se še zdaj lovim v tem. Še zdaj se lovim s to birokracijo, ni mi prijetno, najraj sem trener, najraj vodim treninge, to mi je super, vsebino ustvarjati, vse ostalo mi je pa še zdaj malo mučno, težko, pač vse sem se mogla naučiti. Samo ceno postavljati mi niti ni bilo težko, zaradi tega, ker enostavno se mi zdi, da s tem, ko postaviš recimo mogoče višjo ceno od povprečja, to ne pomeni, da je to, pač veš, zakaj si jo postavil. No? Tako bom rekla, vem, zakaj sem postavila ceno, kot jo postavim, vem, zakaj moj trening, recimo 12 treningov, ki jih naredim v živo, za katere dobite še zraven posnetke, ne morajo, nimajo ceno 19,90 evrov, ali pa 15 evrov, ali pa 10 evrov, vem, zakaj imajo 32 evrov. Ne? Pač ni, in mi ni tudi sploh težko, a ne? Tudi, ker mi kdo reče, joj, a veš, pa tam je cenejš, a ne? Kaj, če bi ti znižala ceno, ne moram znižati cene. A ne? Tok znanja dam v teh treningih in tok se angažiram, da cene ne moram znižati. A ne? Jaz sem tudi nek tak človek, ki bi raj sam ustvarjala, pa tako, kot pa, da bi se pa še s tem ukvarjala, ampak lej, pač moraš. Pa to, kar si rekla, ampak v biznisu tako je, da ti prinese vse te stvari tudi zraven, spadajo zraven, če nimaš nekoga, ki se s tem ukvarja, pa se moraš ti s tem ukvarjati. Točno tako. Pa, kar si rekla, glede cene, ne? Pač to so sam, ampak res izključno samo prioritete. Pač 30 evrov spet ni nek tak denar, da si ne more pač kdorkoli s povprečno plačati v Sloveniji prvošča. To je pač neka taka cena, ki si jo lahko. Ampak pa iščemo izgovore recimo za stvari, pa tudi recimo, kako je psihoterapija. Jaz vedno rečem, težko ti je dati 40 evrov ali 50 evrov za eno uro psihoterapije, komod greš pa lahko enkrat na mesec na nohte, ko imaš pa instantni, ja veš, spet ta rezultat, takoj vidiš spremembo, greš z grdimi nohti, tja pride z lepimi nazaj. Nekaj je pa pač, ko a ne, treniraš en mesec, dva meseca, pa se ti zdi, da si še vedno na isti točki, a ne. Tako da, pač to so res samo stvari, ki jih mora človek dojeti, pa da vidi, ne, moja prioriteta je, da se hočem spraviti
tja, pa tja, pa tja in je vredno, da vložimo to. Pač meni osebno ni bilo nikoli škoda, niti enega centa, kar sem zapravila, ne vem, zato, da sem se jaz, da sem vložila v svoje dobre počutje, kot pa to sem že rekla, kot pa recimo, kar sem dala, ne vem, 150 evrov za kabelke, kar sem zdaj hotla nekaj ekstra, a veš, pač nekako tako. Vne kabelke sem na konc trikrat oblekla, še zdaj so v omari, a ne. Pač nekaj je pa, res lahko naredi dolgoročno spremembo v tvojem počutju, tako da, če kdorkoli po moje pogleda svoje izpiske za, ne vem, v zadnjem letu, tako je biti svoja prioriteta, kaj porab. Ti porabiš, ne vem, 150 evrov v Zari, pa si imaš en polover, pa imaš čez dva meseca zmuckana, ne. Pač, ko to so sam take stvari, ki pol vidiš, kam daš denar, pa ti tudi potem kar hitra jasno rata, zakaj si na točki, kjer si mogoče v stvarih, ki si nezadovoljen. In kar se tiče cene, je bilo tudi meni ful težko postavljati na začetku moje poslovne poti in spet na trgovino, mi je bilo tako, joj, pa kdo bo to dal? Ampak pač lej, take so cene, taki so stroški, zakaj bi zdaj jaz praskala potem, ko bom potem jaz, a ne, na slabšem pa nekako, a ne, v minusu. Tako da, lej, za energijo, ki je vložena, za kvaliteto, ki je dana, pač je vredno, da se plača tudi fair. Tako da, pač meni osebno se ne zdi 32 evrov pronač velik. Pa recimo sem kot študentka še, ko sem imela glihunih 300 evrov na mesec, ko sem dobila s tistimi priložnostnimi deli, sem trenirala po enem programu, ne vem, če poznala slučajno Tracy Anderson in je bila to tako prioriteta, da sem dajala 100 evrov na mesec, da sem telovadila z njo tistih 300 tih, a veš, kaj sem jih pa imela. Tako da to so res samo pač prioritete, ki jih imaš in če so zdaj take, so take, če se bojo pa spremenile, pa še pač toliko boljša, ne. Tako da ja, zdaj pa še za konec bi te sam povabila oziroma prosila, da daš en nasvet, eno tako lepo misel za konec za vse naše poslušalke, ki se trudijo biti fit, pa so motivirane, sam da mogoče ta motivacija še vse malo prehiter upade, tako da imajo en zagon za naprej. Glede na to, da verjetno naj bojo poslušale mlajše ženske, mislim mlajše, za mene mlajše, no, bi rekla, da naj so po eni strani prizanesljive do sebe, a ne, veliko stvari mlade punce počnejo, ki niso primerne, a ne, v tem smislu, da so mogoče prestroge ali s prehranjevanjem, ali z nekimi treningi in želijo neke rezultate zelo, zelo, zelo hiter. In tako kot so že midve celo odajo omenjale, a ne, take stvari ne bojo dolgoročno prinesle rezultatov in lahko si res škodujete, ker ki ste mlade, je tako, da ti teh stvari niti ne občutiš tako. A ne. Telo, mlado telo je zelo, zelo, zelo vzdržljivo, odporno, ampak nekoč bodo mogle odplačati vse te napake in vse te vse bo prišlo z velikimi obrestmi. Mm. Če ne prej, pa pol enkrat v teh mojih letih, tle, ki sem jaz. Tako da vse se pametno naj odločajo, kaj bojo počele in katerim informacijam bojo verjeli. Ne? Ker si že sama ti omenila, zdaj je težava zbrati prave informacije. Zdaj ni težko priti do informacije, ampak zbrati tiste prave. Katere so tiste prave, ki nekako bojo tebi naredile nekaj dobrega? Evo, pa smo prišli do konca podcasta. Najlepša hvala vsem, ki ste poslušali do konca. Vse informacije omenjene v podcastu o naših sponzorjih, o Alenki, bom postila v opisu epizode. Vedno vas pa pozabim povabiti, da dejte nam pustiti kakšen review, komentar, javite se mi na Instagramu, vse to zelo cenim, kakršnokoli podporo. Je res lepo videti tudi z vaše strani, ker je to tisto, kar me žene naprej, kar mi da zagona za nove ideje, za nove podvige in pa nasploh tudi, da je komunikacija dvosmerna, da tudi vi meni kaj poveste, kaj vam je bilo všeč, kaj bi mogoče radi videli za naprej, pa da vas tudi jaz malo bolj spoznam. No, vsakmu, ko mi napiše, odgovorim, mogoče kakšnim dlje časa traja, odvisno kakšen dan je ali pa teden, ampak definitivno se vsakmu javim, pa sem vesela čisto vsakega, ki mi kaj napiše, se javi, v glavnem
za dobrodošli. Lepo se imejte, jaz vam želim en čudovit preostanek dneva, večera, kadarkoli že to poslušaš in se slišmo spet naslednji teden. Čau!